Telemach je omogočil, da se zabrišejo meje med vami in nami in vam nudi dostop v naš backstage. Že danes boste videli v zakulisje našega parnega vlaka, nadaljevali pa bomo s pripravami za naš peklenski spektakel Dunkin' Devils Live. Za grand finale pa bomo 30 minut pred našo predstavo vam omogočili vpogled, kaj vse se dogaja pred takim šovom. Živjo, evo, Dunkin' Devils se spet sodelujemo s slovenskimi železnicami. Včer so nam zrihtali eno muzejsko parno lokomotivo, nas že čaka, že laufa. Ura je 7 zjutraj, malo je mraz, ampak mi že nalagamo trampoline, hrano na vagone in počas bomo štarta, po akcija. Evo, hrano smo spravili do perona. Hvala Žito in Sola. Zdaj naslednje pa treba opremo spraviti gor na vlak. Imamo vlak, klele, trenutno smo robo gor namontirali, pa čakamo, da gremo. Po robe gor nismo namontirali, kaj ne gre. 8.30 se začne šov za novinarje, oziroma to što ti Maja povedala pa Jan, če mogoče koga čakamo, kdaj je najboljši moment, ampak 8.30 moramo biti mi ready. Tako da ekipa naj se začne čim prej ogrevati. Imate dobre pol ure. Tu zadnji boste videli parno lokomotivo. Tale je Višnja Gora, ena umestna postaja. Več feeling je res izjemen. Vsakič pride nas obiskati ali šole ali ljudje iz okoliša in vibe je hud. Hud je vibe. Ti všeč lokomotiva? Ej, lokomotiva pa nora. Ne. Sem ta oblak iz nje ga šopa. Lej ga tam, lej ga tam. Pa majster, ne, strojevodja. Da ve čepe. Izven okvira tega projekta je pač dron, pa da se zdaj Matevž odbija nad trampolinom na vlaka, ko bo folk spet tako ne bo razumel fizike in jim je to pač čist noro. Ker ne vejo, zakaj zdaj on ne pade dol. Ne. Sabo se zbrifirate, kdo bo kjer kot pokril, dajte čim prej čez progo pa na položaj, zaradi tega, da ko pride vlak, da smo redi. Šov se pripravlja zdajle pred Ljubljano. Maksi, pripravljeno gret. Veš kaj smešam, ne? Jaz sem zadet. Da kaj enkrat... Ne, nisi. Je pa Aljo nekaj še naljema. Moga zanaša, ega. Ni še navajam več tehle vlakov. Ja, ja. Ne, veš kaj najbolj smešam? Ko imaš tako 5-6 šovov na dan, za prve 2-3 se moraš ogret, pa naprej si pa kar... ...redi. Si kar, ja. Sonček ti gre. Kaj, mišice so sprijazne, ne? Ja, sprijazne. Telo je nahajpan. Um je na mestu. Ajde, ekipa! Telo pa piti. Da te skipa!
pripeljali v Ljubljano. Bili smo v Črnučah, so nas prišli popoldanski pogledati, pač bo je polno spet, kot da prejšnji postaje. Vzdušje se skozi stopnuje gor in res mora izkušnja, nor dan, lep sonček, vreme, perfektno. Ekipa top, pa še publika za povrh, hej. Res super dan. Super peklenski vlak. En dober tizerček za... Polano! In peklenski vlak! Aj ga, to so perfektne priprave za šov, ne? Kako se ogrevamo mi? Evo, tlele v kurilec! Temu se reče pasivno ogrevanje. Gospod! Nema gospoda! Kaj vam je, kako vam je ime? Rudi. Rudi, kaj imate tako naj... Ne vaj, vi smo rekla, brez vi. Ok, kaj imaš, kjer je najbolj ljub del tega posla, da to gre? Vse. Vse. Od šraufanja do kurjenja do vožnja do vsega. Ne, moraš biti z dušo in srcem. To je res pristno, ne? Kaj? To je res pristno, kakor je bilo včasih. Tako, ker je Gelsdorf skonstruiral, rešek nadgradil, tako še mi dom svozimo. 100 let bo stara drug let. Ja, vsaka čas. Mi verjetno te letnice ne bomo dočakali, ne bomo take slavnosti imeli, ampak upam, da bomo pa njej priredili. Ne? Lej, mislim, že od začetka smo vedeli, da bo ful enih hudih šalov, ne? Bilo jih je koliko, 8? 8 ali celo 9, ne vem zdaj. 8 plus snemanje? Jaz sem nehal štet. Lej, kolikor kol. Vsi so bili čist hudi, stari. A, od osnovnošolske in vrčevske publike, pa tlele v Črnučah, Domžalah, Kamniku so nas presenetili res v komadnom številu. Lej, Ljubljana. Ljubljana je bila itak razpolevotka, ker smo imeli še Artifexe pa Flipping Art sabo. Bolano, kako ne reče. To je to. Se vidimo 17. 18. maja, a ne? Itak da se. Bodi z nami na treningih, sestavljanju šova, postavljanju scene, na valu adrenalina tik pred predstavo. Se vidimo v Tivoliju.